Papež Frančišek je v katedrali v Manili daroval sveto mašo. V katedrali so bili prisotni škofje, duhovniki in redovniki ter tudi bogoslovci. Malo zmede in tudi smeha je sveti oče povzročil v trenutku, ko je začel svojo pridiko s citatom in vprašanjem iz Evangelija. Ali me ljubiš? Da, najlepša hvala. Papež Frančišek je cerkev na Filipinih pozval k odpravljanju vzrokov neenakosti, nepravičnosti ter solidarnosti z revnimi. The church in the Philippines is called to acknowledge and combat the cause of the deeply rooted. Cerkev na Filipinih je poklicana, da prepozna in se bori proti vzrokom neenakosti in krivic, ki so globoko ukoreninjeni in omadežujejo filipinsko družbo. Evangelij vsakega posameznega kristjana kliče, naj živi pošteno in naj si prizadeva za skupno dobro. Krščanske skupnosti kliče, naj ustvarijo kroge poštenosti, mreže solidarnosti, ki bi se lahko razširile in družbo preoblikovale s svojim preroškim pričevanjem. Tako bomo stvari videli v novi luči in tako bomo lahko odgovorili na izziv oznanjevanja radikalnosti evangelija v družbi, ki je navajena na izključevanje, polarizacijo in sramotno neenakost. V nadaljevanju se je sveti oče obrnil na mlajše prisotne duhovnike in bogoslovce. Povedal je, da so mladi razočarani in ne vedo, kako se spoprijeti z vso korupcijo in revščino, s katerima se dnevno srečujejo. Be present to young people, we may be confused and despondent. Je continue to say. Prisotni bodite med zmedenimi in pobitimi mladimi, ki bi kljub vsemu v cerkvi lahko videli svojo sopotnico in vir upanja. Bodite blizu vsem, ki so obupani zaradi revščine, korupcije, ki so v skušnjavi, da bi odnehali, pustili šolo. Oznanjajte lepoto in resnico krščanskega zakona. Papež je še dejal, da je filipinsko kulturo oblikovala ustvarjalnost vere. Filipinci so povsod znani po svoji ljubezni do Boga, goreči pobožnosti in prisrčni vdanosti Mariji ter njenemu rožnemu vencu. Ob sklepu maše se je papežu za obisk zahvalil filipinski kardinal Luis Antonio Tagle. You bring fire. You bring fire, not to destroy, but to purify. You bring an earthquake, not to shatter, but to awaken. Vi ste ogen, ne ki uničuje, ampak ki očiščuje. Vi ste potres, ki ne uničuje, ampak prebuja, je dejal nadškof v Manili kardinal Tagle in dodal, da je papež dejansko Peter Skala, na kateri Jezus resnično gradi svojo cerkev. Slovesne maše se je udeležilo približno 2000 škofov, duhovnikov, redovnikov in redovnic ter bogoslovcev. Seveda pa je bila množica vernikov še večja zunaj pred katedralo.